Evo, gasilska postaja, kran. Moj živo, prosti. Kje dobim to glavnega komandirja gasilske brigade Kranj? Okrog. Hvala. Daj odpri, no, kaj je zdaj, klinec? Prosim. Ja, živo, Gidi Kozik tukaj. Prijavil bi eno potencijalno ekološko katastrofo, ki se lahko z vami komu pogovorim. Najboljš bi bilo s komandirjem gasilske brigade Kranj. Dobar dan. Dobar dan. Kje smo, tle? Ja, živo. Živo. Aha, vi ste zdaj gori v Poljani? Ja. Živo, vidim. Kozik. Polajna. Polajna, aha. Polajna, se pravičujem. Ja. A ste vi komandant tlete glavan? Skoraj. Januar, jaz ste imeli intervencijo v zgodni desnici, razlite kemikalije, jaz sem klical. Ja. In, da si moram malo pogovoriti, to ker jaz sem dejansko opo kemikalije, samo ne sem na uni stavbi, ampak v moji hiši še danes hodi. Res? Ja. Sem tih je 80 tisoč, ne, jaz sem pa izredno izostren nos, ker se ne perfumiram že 10 let in vem, kaj je kemikalija. To so hormonski motilci. Jaz sem bil sodnik porotnik v Kranju, meni ne bilo na misel, da bi zgodal do vaš poklic. Zdaj so mi poslali pol leta pogojno kazen, če ne plačam ven 450 evrov intervencije. Jaz bi se to lahko odrazil. Čak, se sem trenutov, sem trenutov. S komandirjem bi mogel govoriti, no. Ja, imam pa en del, sam ne tle, na pohod. 100 litrov hidravličnega vola, blizu potoka, 100 metrov ceste preč, vsod. To, ne vem, koliko postavljam, pa to mu kompenzacijo ne gre. Sem na socialni, jaz moram biti skeru tač. Meni preganjajo, stok sem politični aktivist. Lekaj, bo zatleda prijavljeno, kako se bomo zgodila. Dobar dan, koliko mlad poveljnik. To je pa politično razstavljen. Ja, ti vidi. Živjo. Zdravo. Upam, da ste to strokovno sposobljeni se na tole pametno zmiljene. Gidi Kozik sem. Povejte. Zakaj gre? Eno težavo imamo, tako da poslo do nas porazima.
Intervenitete se mi razgovorni desnici, da smo se mi kaj, sem kisto je, da je 7. januara, 8. novembra, nekaj bilo, ne? Jaz sem okno odprl, zdaj niso se nesomljive osebe pritikale, sojen je bil v Kranju na to temo, ne? So mi dali pol leta pogojno, sem zavrabljal klip v Sili. Okay. In so mi dali pol leta pogojno, če ne plačam vam stroškov intervencije, ki so pa v znesku, ne, 475 evrov, po mojem, na dve intermitni vozili. Okay. No, zdaj, to ni vaša težava, ne? Ampak jaz tudi ne sodim še, ne vem, dokdaj moram to plačati, druga zgodba. Jaz sem te kemikalije vohal. A ste bili na sodišču, kaj ste tam? Vas sploh nisem vabili. Odnosno smo na novega. Kakšne meritve ste izvajali? Oni so napisali v sodni sklep, da ste izvedeli meritve. A ste jih izvedeli v zraku? Ne, ker ni bilo mene takrat tam. Mi imamo na letni ravni približno 900 intervencij in zelo odkrit povem, da je približno vem, zakaj se je, mislim, tako, imamo v mislih nekje, za kaj te dogodek se to gre. Zdaj bodo je prav rekel, to bi se midva mogla dogovoriti, da bi takrat prišlo, ker bi ta vodja zmenil v službi. Ja, da se lahko to pomeni, da bi bilo... Bolej predaj ta kolega v službi, pa boste takrat soglasili, pa se bomo dosti lepa pogovorili, meni to ni bilo problem. Da razčistimo stvari, koliko se zagre, a ne? Ja, zelo. Da bo to dal naprej? Tuživka... Ne, to do... Policija je zahtevala pregon. Jaz sem klical policijo 14, ne? Mi sigurno nismo tega zahtevali, to meni... Policija... Zdaj še tudi eno nismo ga preganali... Policija je zahtevala pregon in tuživka Helga Dobrin je to preganjala, Ferjan je pa zaključil zadevo. S tem, da moram policiji plačati, ne, 25 evrov, kot njihovo vozilo, vam pa 475. In jaz bi rad govoril, evo, zdaj s vami govorim, mi nič na mesto o tem. Kam ne nakažem mesto, ne? In zdaj moram s tuživko govoriti, tuživka noče govoriti z mano, sam pisno, do sodnika, tako ne morem prijeti. Ja. Če nam plače, da ne 15. decembra me hoče dati za pol leta zapor, no to je skrivene zdravo lojo. Drug teden se boste oglasil in sicer četrtega. Četrtega je bi šlo, ja. Tole, četrtega, ja. Četrtega. Zdaj bi vam pa en še dal povezavo. Sam ješte četrtega, bi še jaz kaj stanem. Da tudi tega vodnega bistina. Ne, to moramo pač, jaz bi rad pa šel na čisto. Skratka, mene politično preganja. Zdaj, ko sem predstavljal učen na teh zadevah. Ja, ne, mi smo politično, bomo tudi odpripujemo popolnoma neopredeljeni, ne jaz, ne direktor, se pa rekel, politično nastavljen daleč od tega. No, se upam, da ste strokovni. Ne, tudi nisem obejde stranke nič, da vam sigurno povem. To... No, ok, jaz sem predsednik stranke. To vam odkrit povem, stranke smo... Ne, jaz sam sem strokovni stranke. Stranke smo se trenutno in jaz tim direktor popolnoma. Bil je prejšnji direktor, je bil po nekam politično tudi, mislim politično, pač bil je predstavljen ene stranke tukaj v Kranju, zdajšnjo pa in jaz sem direktor popolnoma neopredeljena. Obejde stranke... Sam ste strokovni, meni če se vse eni govori stranke, meni sam strokovno zanima, tle da je... Zdaj, oni so v sodbo not navedali, da ste imeli, da ste... Daj pa vi lahko prijate v četrga. Ja, ne boš da zjutraj, ko moram pojena pokrati. Ja, se to bilo najboljše, ja. Zjutraj 8, 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, kaj pa je to za dan? Sreda? Četrta. Sreda, sorry, sreda, sreda. Sreda, ja. No, pa pa sredo, sredo v Bosni, da ste vi pa vunki bili na intervenciji. Vodi intervencije bo, ja. Da, itak so mogli poročilo napisati, kjer je merito se izvedeli. Skratka, meni niso vabili, da se više. Meni so vsadbo poslali po pošti noter v kasec, brez datuma vročite. In sploh ne vem, dokdaj se moram jaz pritožiti, kam pritožiti. Razumete, totalen kabelski sistem, jaz sem bil sodnik porotnik v Kranju. To je nezaslišeno, kako so oni meni skozi postopek spravili. Brez da jaz komandiram, govorim, Helga Dobrina, ne. Zdaj ne moram dobiti, sem jih tamle pritožilcih na nas. Ne moram dobiti, ne. Ampak bomo najprej skomandiram, ene 14 dni na čase, pa on pa jaz nekaj sredstvo pa odvetnika. Zdaj pa še nekaj, pasi, zdaj pa ta lokacija, hidravličnega ola, ki je po gozdu, na Pohorju, Hočko Pohorje, ne? To bo izvedla gasilska brigada Maribor. Vi, ne morate kaj. Ne, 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 ne. Mi lahko samo na področju v mestu občine Kranj posredujemo požarno, Gre za to, da jaz naredim dobro delo in da mi boste odpisali to, ne? S toživko se bomo zmenili. Ne? V redu, ste me kaznovali, ampak tole on je imel meni dala odložilni narok, ne? Da preden se gre v sojenje, bi reče, da je eno dobro delo naredil. Sem tam moti bilo obvezno psihiatrično zdravljenje, eno od drugih postavka. S tem, da jaz nisem imel možnosti izbire.
Sej, kot toliko smo bili, se biš pogovarjali, res tih vaših filmih ne nasedam. Ja, imam film. Ja, tako film se gre. Meni je tudi zanimivo, da je to, je to sploh kamarkoli naprej šlo. Jaz sem odkrit, meni je znači, da je to sigurno ne šlo kamar naprej. Policija je dala pisavec Luka, moj sošolc, kriminalist, je pričal proti meni, kjer je prepoznal glas, kaj sem klical na 113. Jaz sem še junija vohol te kemikalije. Te kemikalije sem pravni prašal. Ki so motilci hormonov, ko vplivajo na... Jaz sem strokovnjak za motilce hormonov. Jaz sem 2015 referendum družinski zakonil, 80 tisoč kemikalij v zraku. V proizvodni, v kozmetki, ja, in tako naprej. Ne? Zdaj imamo mi 60% neplodnih zaradi teh kemikalij. In zdaj, če ima nekdo slab nos, jaz vem, kaj je kemikalija, ker je zavohan. Ta pravni prašek je kemikalija, ko sem jaz v okem odprl, sem dal ven, tam sta bila pa vse dva čudna tipa, glede na to, da sem predsednik stranke, da sem do zdaj preživel 15 atentatov, imajo razno razne fore, sem upravičeno utemeljeno sumo, da sta to dva nepridi prava, ne? In da sta mi našpritala na steno kemikalije. In to sem jaz videl, da ima moja svakina odpadla okem na kopalnici, ki pa uporablja pač kemikalija, ne, za pravni prašek. Jaz ne vem, če imate vi kakšen tak spektrometer, da bi lahko te kemikalije izmeril, sploh pa nimate laboratorija, da bi lahko dokazali medicinsko, koliko to vpliva na genetiko. Razumete, jaz sem strokovnjak na tem področju. No, ne, hoče se zapreti za to, ker sem šel za 113. Ok, bo pa povedal, če kar... Ja. Samo še minuto. Te pa pogledajte minuto prodovni vrtička. Tam bo je pa lokacija tega soda hidravličnega dovola, in to pošte gisilski brigadi Mare. Kako ste rekel? Rodovni vrtička je tudi. Rodovni? Vrtička. Jaz sem to Bobe nadiril gor in sem to dobil in sem posnel. Ne? Če se ta sod razlije, je tam zastrpljen vodotok približno 10 km. To je nepopravljiva škoda. Več kot 475 evrov, kako sem jaz sem škode naredil, kako sem si odmislil živec pa. Tako lepo, da se dajem otor. To je to, sam prej dol. Pa sem že napisal. Hidravlično olje. Dole pa ne najdem, dej bo mesto. Ja, ne vem. Tle je mora biti nekaj hidravlično olje, malo tako. Bom na tem mojem kanalu. Ja. Lokacija bom jaz povedal v brigadi, mislim, da bomo delali več ali na Pokorju, pa bomo, pa bomo kontaktirali, bomo pokazali, tudi jim bom povedal, da ni zahtevno to ven spraviti. Sorti še v dobrem stanju, sem tam gore, da jaz ne bom vlekel, da bi bo jaz. Tam je vodno zajeti za ne, par tisoč ljudi, ne, če bi ta valon prišel. Gor so taki svinari, te kmete, da je katastrofa. Meni je sam važno, da bo gostinska brigada Maribor to nabila, ampak ki boste vi poslali to, v mojem imenu, potem bo pa boste vi poslali s tiženci zakrinili, da sem jaz ta javno dobro delo naredil, ker jaz ne mogu pisati. To bo najbolj, da... Se bomo moči kar prezirali. Ja, pa tudi gostinske brigade Maribor dobite, da ste to tudi bil zraven in tako naprej. Če jaz bom gor, to bomo tudi gledali. Tega bo tudi gledali. Jaz bom gor, ne. To bomo tudi reči tam gasilske brigade Maribor in da bodo to oni izdali potem. Vse vrnim, se vsega boja, se če bodo razložil zgodbo, jaz mislim, da ne dobejo težave, pač da ste... To sodbo si preberite danes, da te videli, ker not piše, da sem gasilski brigadi Kranj dal že 650 evrov intervencije. Ne bojo pa jih. Jaz bi čudo, kakšno so tukaj ozadje, to ga vi poznate. Ja, vi sam pogledajte to, kar piše, neč komentirati. Mi do zdaj niti eno še nismo zaračunali nobenih stroškov, pa smo zdaj polet tudi imeli ose sršenih plakov, vse računali.
Pa nismo ali se ne smete, a ne. Se ne smete. Ja mislim da je bila kutna. Lahko, ne, ampak striktno do mene, ko to. Rej, človek se daje zmot, ne more mene da to za park sem 313. No, sigurno to ne more. Ne. Da preberete si sodbo, ker mu piše, da ste izvedeli meritve, pa da ni bilo nič, ne, da sem se zlagal, je rekla Helga Dobrin. Na sodišče me pa niso povabili, jaz pošte nisem sprejel ta prvi dan, sem mislil, da je tako kot modra koverta, da pride to po 47 ukazac, in ni prišlo, je šlo dvakrat nazaj. Pa če za mesec jaz dobim tole belo koverto, Giri Kozik, brez naslova, brez datuma vročitve, nič. Sodba v imenu ljudstva, sem rekel, kje smo mi? Ne, si to so vakšo. Četrta kobazka. Ja, živjo. A pa se šifriramo iz vesnice, ki jo so rodi? Ne, ne pijem. Grega, šifrer. Sen, tvoj letnik. Ej, hvala, živjo. Rešel, četrtek. No.